Jaz sem Shannon O’Hara. Dobrodošli v zemljo tega, da raziskujemo ekstravaganco tega, kaj je mogoče z denarjem. Jaz sem izbrala danes govoriti o eksponenciranju ekonomije zavedanja, zavesti. To je tema, v katero sem zelo zainteresirana, in ustvarja globoke spremembe, na katere, na načine, na katere mi ustvarjamo življenja in denar v svojem življenju. In jaz o tem nekaj vem. Torej, ko rečem ekonomija zavesti, mislim, da ima zavest svojo ekonomijo. In če ne veste, kaj ekonomija sploh je, ste verjetno slišali besedo, ampak niste dojeli tisto, kaj je. Da to na preprost način razložim, je ekonomija to tisto, kar je ustvarjeno, ko mi izbiramo in delamo tisto, kar je potrebno, da bi dobili tisto, kar potrebujemo, kar si želimo in kar izbiramo imeti v svojem življenju. Recimo avtomobile, masaže, hiše, karkoli, kar gre, kar je povezano z našimi financami in kako se pretakajo stvari znotraj družbe in naših življenji in na področju posla in drugih določenih področij. In če poenostavim, je ekonomija nekaj, kar omogoča, da vsakdo dobi tisto, kar si želi. In ko sem jaz začela prepoznavati, mogoče pred nekaj leti v Accessu, in Gary je začel, jaz sem opazovala, kako je Gary začel posel Accessa. Jaz sem bila takrat zelo mlada, imela sem 12 let in nisem imela nobene referenčnih točk, niti zanimanja za posel in opazovala sem, kako je zgradil ta posel iz nič in od takrat je minilo že 28 let plus minus. In ko sem pogledala pred nekaj leti, se mi je zdelo fascinantno, kako vsi ti ljudje, ki so vpleteni v Access, Access ima na stotine in stotine zaposlenih po celem svetu, ki ustvarjajo in kreirajo vaš čas. In tisto, kar se mi je zdelo cool, je bilo to, da veliko stvari in celo facilitatorjev Accessa, moja slušalka je zdaj postala čudna, upam, da me vsi dobro slišite. Samo rada, da bi preverila, ok, vse je v redu. Veliko zaposlenih v Accessu so v bistvu inspirirani, da dobivajo Access dolarje. In v bistvu večina jih dobi plačano preko Accessovih seminarjev in prav tako tudi denar. In se na ta način širi zavedanje. Gre za njihovo izbiro, da bojo delali z Access Consciousnessom, s tem organizmom in bojo prejemali denar, hkrati pa dobivajo tudi možnost lahkotnosti, razširitve, lahkotnosti, sreče, kar so vse valute, kajti mi na to ne gledamo kot nekaj, kar smo zaslužili, ampak nekaj, kar smo izbrali. Seveda izbiramo imeti tudi denar. In jaz sem pogosto gledala na kreacijo, ustvarjanje. Jaz sem zelo ustvarjalna oseba in zelo me je zanimalo la kreacija in tisto, kar se želim ustvariti. Vedno sem se spraševala, kaj želim ustvariti, še vedno od nekdaj sem oboževala Access in ga še vedno obožujem. In s tem, ko sem delala z energijami Accessa kot facilitator in sem poznala Access večino svojega življenja, sem imela vpogled v ustvarjanje stvaritev in opazovala, kako se vključiti z zavedanjem in z Accessom. In to je potenciralo energije, ki so prišle v moje življenje, ki jih lahko ustvarjam in porajam.
in finančni pritok, ki sem ga sposobna ustvariti in poroditi. In ne vem, če ste vi access facilitatorji, večina verjetno vas je, verjetno zato veste, za ta fenomen iz prve roke, ko, ne glede na to, če ste si to priznali ali ne, ko facilitirate accessove seminarije, prihaja denar na načine, ki jih ne morete pričakovati. In ne samo, da pride denar, časi tudi lahkotnejše stvari ali pa nekaj, kar ne morete niti z logiko povezati. Hkrati pa pride vsa ta energija in radost in entuzijazem in vse druge stvari, ki so vredne in relevantne in ali sploh to priznava ta resničnost kot vredno valuto. In jaz sem začela prepoznavati, ko delamo z zavestjo, to vidim, da je access, vi se v bistvu povezujete s tem organizmom neskončne energije vesolja, da bi v bistvu dali ljudem večji dostop do neskončne energije vesolja skozi naše poglede, skozi naše prepričanja, odnose, mi omejujemo dostop do tega neskončnega vira energije, ki je mogoč in ki je. In vsakič, ko facilitiram accessove seminarje, takrat sem opazila, da prihaja veliko več stvari v moje življenje, preprostosti, enostavnosti, energije. Ne samo, da se je povečevala količina denarja, ampak tudi v bistvu druge stvari in ekonomija zavedanja, kajti zavedanje ima ekonomijo, ampak ne gre za to, da v bistvu računamo koliko smo zaslužili, tako tudi računajo se stvari v posameznih državah. Recimo, koliko industrijsko proizvaja neka država ali pa v storitvah in kaj je tisto, kar zavedanje kar manifestira. Razkotnost, radost in veličasnost in kaj je tisto, kar zavedanje omogoča, kakšne vire ima in ali mi prepoznamo to, ali jih sploh izberemo. In to je nekaj, kar sem opazila, da veliko ljudi, ki izbira delati z accessom ali kot zaposleni ali kot facilitatorji z orodji accessa, smo v bistvu prepoznavali določeno valuto, ki ni vedno denarna in ni vedno linearna in ni vedno spoke ne moremo izračunati. Kakšna je beseda, ko, da je ne moremo niti količinsko opredeliti. In opazovala sem vse te ljudi, vključno z mano, kako so zainteresirani za vse te vire accessa in access proizvaja prihodke, ki so v denarju, ampak ne samo v denarju. In če začnemo to prepoznavati, je ta valuta. In poleg denarja, kako bi to spremenilo, kako vi delujete v svetu? Ali je lahkotnost, kajti jaz bi rekla, da je lahkotnost ena od primarnih in najbolj vrednih virov zame. Lahkotnost je ena od primarnih komoditet v accessu, kajti mantra accessa je vse življenje, prihaja k meni lahkotno, radostno in časno. Na začetku ljudje v to ne verjamejo ali popolnoma ne razumejo, dokler nekega dne pa začnejo. To dojamete, ko dojamete. Ali je lahkotnost in poleg tega tudi radost vredna komoditeta oziroma vreden vir v vašem svetu? In tako, vse, kar to je, in kar prinese to na prvše, dajmo to uničiti in razgraditi. Right and wrong, good and bad. On the buckle, on the shorts, boys and beyond. To je Max v svojem spodnjem perilu.
Vi ste zdaj dobili ekstra bonus Maxovega spodnjega perila. In gre za to stvar, ko pogledamo ogromno količino ekonomije in ekologije in povezanosti vseh naših življenj, povezanosti v čudovito harmonijo narave in kako Zemlja ustvarja sebe, kako so na tem planetu viri v obilju in vse te stvari, kako distributirati, kontrolirati in upravljati s temi viri, kajti ekonomija je tisto, da človek verjame, da je lastnik vseh teh virov, kar je v bistvu izumljeno. Nihče ne more ničesar si lastiti, vi ne morete lastiti si hiše, nihče si ne lasti vode ali pa nafte. Mi smo se samo strinjali kot družba, da bomo nekako spoštovali te izumljene strukture ekonomskega lastništva. In jaz sem zelo navdušena nad možnostmi, da prepoznamo to, da obstaja toliko energije, toliko virov, toliko valut, toliko onkraj tistega, kar mislimo, da so naše denarne možnosti. In če boste dostopali, če boste se zabavali, če boste se spraševali in delovali ter prepoznali ekonomijo zavesti, ki se v bistvu odziva na vaše izbire, ki je polna obilja in ali vi cenite te kvalitete, kajti mi se ponavadi fiksiramo na denar kot najbolj pomembna stvar, ki obstaja, hkrati s tem pa je denar lastništvo, ki je popolnoma izumljeno in je čisto 100% konceptualni, ni resničen, gre za idejo. Denar je bil izumljen kot način, da facilitira lažje trgovanje. Naši predniki nazaj so živeli tako kot mi, imeli so telesa, jedli so, hodili so po zemlji, niso pa imeli denarja, ki ga imamo danes. Denar in monetarni sistem, ki ga imamo zdaj, so razvili, se je razvijal tisočletja in ni nujno, da bo vedno tako obstajal, kajti vedno znova se spreminja in dobro je, da prepoznamo trenutne denarne sisteme. Mislim, da trenutno stojimo na točki, ko se bomo premaknili v ekonomskem svetu iz papirnatih valut v digitalne valute in v bistvu to vedno več vidimo, mi samo vidimo številke na ekranih, to je digitalno, ni srebro zlato, ki je nekje shranjeno v nekih sefih in je izumljeno. Te številke na ekranu so izumljene. Tako kot so številke, ki jih vidimo na bankovcih, na švicarskih frankih, evrih, dolarjih, to so v bistvu številke, ki so bile namenjene tem bankovcem in v njih verjamemo kot družba in morate si pogledati, če bi v bistvu večino pomembnosti, ki jo imate glede denarja, dali na to, trošite ogromno količino energije, ki ne bo ustvarila več, kajti denar ni resničen. Torej, kaj je resnično? Energija. Edini razlog, da imamo denar kot družba, je, da facilitiramo lažje trgovanje drug z drugim. Recimo, moj sosed proizvaja sir in si želi nekaj, kar imam jaz. Recimo, mogoče urok za zdravljenje ali pa sol, kravo, karkoli, želijo nek vir ali pa storitev, ki jo imam jaz. Jaz pa ne želim nekaj, kar oni imajo in potem mi lahko dajo denar za to, da jaz grem do nekoga drugega in kupim nekaj, kar je meni bolj všeč.
valute, ki jih uporabljamo dan danes, omogočajo trdovanje drug z drugim in omogočajo tudi lažjo ekonomijo. Torej, denar je orodje, ampak nikoli ne bi smel biti nadomestek za izbiro, za stvaritev. Koliko vas, družba, počne to, ko mislite, da morate imeti denar, preden lahko izberete nekaj. Ali pa preden lahko nekaj ustvarite. To je pravzaprav od zadaj naprej delovanje. Tisto, kar je resnično, je, da denar sledi izbiri. With the economy of this reality, you're extremely miseducated about the way in which the economy of consciousness, which is the true economy, actually functions. In v bistvu, money, ko se ukvarjate z ekonomijo te resničnosti, nimate izobrazbe, na kakšen način ekonomija zavesti, ki je resnična ekonomija, pravzaprav deluje. Denar sledi izbiri. Ne, pa da izbira sledi denarju. Najprej izberete, potem se pojavijo denar, viri in vse stvari, ki so potrebne, pridejo, da v bistvu ustvarijo, uresničijo to, da se pojavi. Če čakate na denar, da se prikaže, v bistvu vedno delujete iz laži, denar ni resničen, je samo orodje, ki omogoča lažje trgovanje. To je vse. Nima nobene posebne vrednosti. Kaj je vredno vam? In mislim, da zaradi tega ima večina humanoidov in ljudi težave z denarjem, ker ne morejo poiskati vrednosti v denarju, ker nima vrednosti. 100% je izumljen. In če boste začeli dostopati do ekonomije zavedanja, boste gledali onkraj tega in boste videli, kaj je resnično vredno vam. Kaj vam je resnično vredno? Je to sreča? Je to srečno telo? In tako naprej. Če si boste priznali, kaj je resnično vredno vam, potem bodo vsi drugi elementi v vesolju prispevali, da bojo podpirali to vašo zahtevo, to vašo izbiro. In to je tisto, kako deluje ekonomija zavesti. To je v bistvu energija, ki vedno znova teče z kvantnimi prepletanji in možnostmi in vključuje denar, kot ga danes poznamo, ampak ne izključuje možnosti in izbire in lahkotnosti, radosti in veličastnosti in prejemanja. In če si resnično želite, naj vas tole vprašam. Kaj si resnično želite? Kaj si resnično želite? Če bi imeli svojo resničnost z denarjem, kaj pomeni? Kaj, če vaša resničnost z denarjem ne bi izgledala kot resničnost vseh drugih? Kaj, če ne bi bila usklajena s tem, kar vidite vi okrog sebe? Ali niste pripravljeni izbrati tisto, kar bi povečalo ne samo vaše stanje na bančnih računih, ampak tudi lahkotnost, radost in veličastnost v vašem telesu in bogatstvo vašega bitja in kaj vse še mogoče. To je zelo drugačen način delovanja in ključni element, v bistvu je ključni element ekonomije te resničnosti, produktivnost,
delovnost, delovna sila. In verjetno je še en ključni element, ki sem ga izpustila, ampak v bistvu sta produktivnost in delovna sila in jaz bi rekla verjetno tudi trgovanje, ko bi morala pravzaprav. Pravkar sem končala, dajte mi samo en trenutek, končala sem s faciliteranjem štiridnevnega temeljnega seminarja in jaz sem zdaj zaradi tega popolnoma drugačna. Govorim čisto iz enega drugega mesta. Ekonomija te resničnosti, in to je zdaj v bistvu definicija ekonomije te resničnosti, kot jo je definiral Adam Smith, kajti veliko je debate o tem, kaj je ekonomija po svetu in nimamo nobenih stopenj za to in ljudje, ki so ekonomisti, so se sami oklicali tako in to je samo tako mimo grede povedano. Ekonomija te resničnosti je za večino definirana kot produkcija, torej tisto, kar mi kot narod proizvajamo. Recimo železno rudo, turizem je pravzaprav bolj storitev, torej drugo je distribucija, kako razporejamo te izdelke in storitve med ljudmi in uporaba. Vsi vemo, kaj to pomeni, kaj mi temeljimo na uporabi. To je ekonomija te resničnosti. V bistvu ekonomija zavedanja pa je porajanje in ustvarjanje. In zato gledajte, kaj je tisto, kaj porajate in ustvarjate. Zato v Accessu govorimo o resnični stvaritvi, kar je vprašanje, izbira, možnost in doprinos, prispevek. In če delujete iz tega, vprašanje, izbira, možnost, prispevek, če so to vaša orodja za življenje in jih uporabljate vsak dan, boste začeli dostopati bolj do ekonomije zavesti, ker bo to začelo porajati in ustvarjati v vašem življenju. Če tisto, kar je povezano z ekonomijo te resničnosti, pa je tisto, kar mi delamo. In ali ste preveč zainteresirani, kako nekaj narediti in ali je to sploh delovalo, da bi ustvarili življenje in svet, v katerem želite živeti. Torej, če primerjamo in potem spremenimo iz perspektive ekonomije te resničnosti v to, da gremo v ekonomijo zavesti, kakšno energija prosto zavest ste lahko, v katere, da bi ustvarili življenje in porodili, ki v katerem želite živeti. In to je zato, da vse molekule v vesolju se premaknejo in začnejo porajati vašo zahtevo. To je stvaritev in porajanje. Druga stvar te ekonomije resničnosti pa je distribucija. To je v bistvu povezano z ekspanzijo v ekonomiji zavesti. Če bi se stvari razširile enako po vseh ljudi, bi potem se vsi začeli razširjati. Vsa življenja bi se začelo razširati, ne samo to, ampak bi se tudi zavest začela razširjati, vse bi se začelo razširjati in to je ena od ogromnih stvari, ki sem jih ugotovila, da ko ljudje začnejo delati z Accessom, se njihova radost razširi, se začnejo razširjati življenja teh ljudi ne samo v Accessu, ampak v poslu na splošno in ta ekspanzija je neverjetna v zavesti. Ne vem, za vas meni je všeč razširjenost in namesto, da gledate, kaj je potrebno narediti in kako to enakomerno razporediti, vprašajte se, kakšno izbiro lahko naredite, da bo to v bistvu omogočilo, da se bo razširilo zavedanje in enost po svetu. Okay? In tretja stvar,
ekonomije te resničnosti pa je uporaba. In vsi vemo, kako to gre. Smo trenutno v procesu, da opasujemo, kako ljudje uporabljajo, zlorabljajo zemljo do konca, do smrti. In enako temu v ekonomiji zavesti pa je prejemanje. Če delujete iz ekonomije te resničnosti, bo to uporaba, če boste pa delovali iz ekonomije zavesti, ki je vprašanje, izbira, možnost prispevek, ki vodi do širitve vsega in vseh, potem boste dostopali do večjega prejemanja. In to prejemanje, mislim, da je to zelo skrivnostna supermoč, iz katere deluje celotna narava, iz darovanja in prejemanja. Zakaj ne delujejo ljudje tako? Zato, ker so nam oprali možgane, da verjamemo v omejitve, da obstajajo omejeni viri ali pa da smo mi kot bitje omejeni in imamo omejeno izbiro. Nič od tega ni resnično. Energija je neomejena. Vsa narava ves čas poraja in ustvarja. Vi ste del narave, moji dragi prijatelji, in mi smo izraz zavesti, utelešeni izraz zavesti. Kaj bi bilo potrebno, da bi začeli zaupati v ekonomijo zavesti? In da samo zaključim, bi vam rada dala nekaj praktičnih stvari, ki jih lahko uporabite, da boste dostopali do večjega zavestanja in da boste uporabili, da bo ekonomija zavesti delovala za vas še bolje. In številka ena, to je zelo težka stvar, ampak bom vsem to rekla, morate prenehati se omejevati z to resničnostjo, kar pomeni. V Accessovem temeljih imate eno od desetih zapovedi, ali bi neskončno bitje res to izbralo. Kaj če vi ste neskončno bitje in je vsa energija okrog vas neskončna? Ali je narava omejena ali narava ves čas poraja, ves čas ustvarja? Ste vi prenehali porajati in ustvarjati in kakšen pogled omejitve ste kupili, ste naredili resničen in pravilen ali pa ste dovolili, da je vam je usiljen, ki onemogoča dostop, vaš dostop do neskončnih možnosti, neskončnega bitja in neskončne energije. In vse, kar to je, boste uničili in razgradili, prosim. Right and wrong, good and bad, for the powerful and short, boys. Torej, vsakič, ko želite iti v to, ne morem, ker sem, ker nimam, ali pa ste omejeni s svojimi viri, ali pa morate karkoli drugega, vsi ti načini, ki jih uporabljamo, da delamo omejitve resnične, ulovite se v tem, ko to naredite in prenehajte, pojdite v vprašanje. Če bi delovala kot neskončno bitje z neskončnimi viri, če bi bila tako neskončno ustvarjalna in neskončno močna kot narava, kakšne izbire bi imela na razpolago? To je pravzaprav, dala vam bom samo to eno vajo, zato da postanete večji za ekonomijo zavesti in da spremenite tisto, kar se prikazuje v vašem življenju in kako delujete v svetu. Upam, da ste uživali v tem. Res je bilo zanimivo in ne morem nikogar videti, nisem na Facebook dogodku in samo nagovarjam energijo, upam, da vam je bilo to všeč in mogoče bi bilo dobro, da greste nazaj in preposlušate, ker je bilo zelo kompleksno, ampak istočasno tudi preprosto, kako gledati, na katere načine lahko funkcionirate v svetu, življenju in če želite eksponencirati svoje življenje, bitje, vso zavedanje za vse, jaz vam zaupam, da ste vi. In če boste naučili se iz narave in imeli pogum, da boste izbrali drugačne izbire, da boste postavljali pod vprašanje načine, kako delujete in boste navdušeni
tem da nimate istih omejitev kot vsi drugi, vabim vas v te možnosti in če vam je to težko, potem delajte še več accessa, uporabljajte orodja in to bo delovalo za vas. Hvala vam vsem, najlepša hvala vsem in z vami vsemi se bom igrala nekoč v vesolju nekega dne in tako je lahko še boljše kot to. Hvala vam, družba.